Poslanstvo Krajčka. Na začetku je bilo sigurno odpreti trgovino, jo ponuditi Kranju oziroma mestnemu jedru Kranja lokalno, dobro, visoko kvalitetno hrano. To je bila tista osnovna ideja, zakaj Krajček odpreti. Seveda je pa to na dnevni bazi začelo rasti in se odvijati, dvigati zavest, dvigati zavedanje, zakaj kvalitetno prehrano, zakaj ne. Zakaj zmanjšati uvoz, pa podpirati, začeti čim bolj slovensko, čim bolj lokalno, zakaj sezonsko hrano jesti, zakaj nam narava daje v sezoni določeno hrano in zakaj ne. To v bistvu, lahko bi rekel, dvigati kolektivno zavest Kranjčanov, Slovencev. Glede na prodajo, glede na povpraševanje, glede na vse lahko vidim, koliko se je zavest samih strank spremenila, kaj so začeli gledati, kako so določeni, ne vem. Zmanjšali vnos sladkega, ki so ga prej imeli na dnevni bazi, povečali uživanje zelenjave, bolj gledajo na to, kaj je sezonskega, recimo ne sprašujejo več po določeni hrani, ki je ni v času sezone noter, ampak vejo, kaj je, tako se spreminja. Prav, da bi konkretno rekel, bi šel najbolj v to, da so se veliko bolj odprli spet ljudje, da je končno spet tisti nivo komunikacije, pogovora, medsebojen odnos, deliti informacije med sabo, si zaupati, imeti nek odnos, ne biti sam trgovina pa stranka, ampak dejansko imeti odnos. Tukaj smo dobesedno prijatelji z vsemi strankami. Kar imam jaz izkušnjo skozi trgovino, se zavest sigurno dviga na kar širokem nivoju pa spektru. Svetovno pa mislim, da se tudi premika. Saj po eni strani, jaz sem tako gledal, ker se kaj izboljšuje, se po drugi strani ta slabš tudi povečuje, ampak jaz mislim, da glede na prejšnja leta, gledati zdaj, da smo vsi bolj aktivni, bolj zavesti, bolj odprte oči imamo. Videli smo, da splošno zdravstveno stanje ljudi ni več tako, kot bi moglo biti in so ljudje začeli delati spremembe na sebi. Imamo veliko strank, ki kupujejo zero waste, ki kupujejo brez embalaže in je ful dobra izkušnja tako stranko videti, pa dobro je, ker jih je skozi več, ker to ni eden 100 nakupov in v bistvu pride s cekarjem, s steklenicami, s kozarci, z mrežastim vrečkam, z raznimi škrnicli in vse, kar naredi nakup, v bistvu prav tako, da pride, odloži, ali se sam nabere, ali pa lepo odloži nam prazne steklenice, cekarje vreče, proščemo mi nafilamo, gre na sprehod, na kavico, mi v mir vse pripravimo, zložimo, nobene embalaže ni, edini odpadek pri takem nakupu je račun. Dejansko ničesar ni in tudi recimo zelenjavo, vse te stvari, ki jih mi dobimo, če so kakšni riži, leče, čičerike, to dobimo v ta velikih žakljih, da je vsaj po 5 do 25 kg, odvisno od katerega produkta, medtem ko sadje zelenjava pa vse dobimo v gajbicah, s katerim tudi kolobarimo, jih dajemo drugim kmetom, vrnemo nazaj, da dobimo isto robo tega in se da res odpadek zminimirati na nič. Pa probam se vsakič, preden si kaj zaželim, oziroma preden si moj kaj zaželi, 2-krat, 3-krat oddihniti, pa se vprašati, da to res rabim, ne rabim. Kar rabimo, velikokrat sem si dokazal v življenju, da ne rabimo v bistvu nič. Rabimo svež zrak, pitno vodo, pa kaj za pojesti, pa ne toliko, kar jemo. Kritičen. Zato, ker se mi zdi, da smo v letu 2020 dolžni raziskati vsako temo, vsako situacijo, ki se dogaja in mislim, da smo mogoče malo preveč leni glede na stanje, kakršno ga imamo, pa ne samo v državi, na celem planetu. Mogoče smo malo preleni, pa vsi sedimo v tistem kavču obdobja, plačo imamo, streho nad glavo imamo, hrano imamo, žejni nismo, čeprav mogoče vsi na meji živimo, brez kakršne koli sreče, ker danes je sreča, imam službo, to ni nobena sreča. Malo smo izgubili, kaj je tista pristna sreča, pristno zadovoljstvo posameznega človeka. Je itak. Tako je našteman, da moramo vsi imeti po 3 avte, 2 hiše, 2 vikenda, najbolj moderne oblačila z high fashionom, oziroma na ta način. In se mi zdi, da smo izgubili tisto osnoven pogled na to, kaj je potrebno za obstoj nas samih, pa mogoče pred nami še našega planeta.